Sukocvitje je odprl ta večer vaš. Se je začel leta 2005 na Herbičeve 59 v Ljubljani. Jaz sem začel študij leta 2000 in če povem, da sem bil leta 2005 v tretjem letu kot slovenistik, je pa bilo isto kot resno smo študirali. Na Herbičevi je veljalo reklo, da je tist, ki na poglablja znanja, ni ta pravi študent, meni ga je uspelo poglobiti dvakrat. Tako da, tu in tu. Ja, globoko zanje su zameš. Sva se z Joko tam biti malo prej. Globoko zanje? A ja, pardon. Jaz sem takrat imel še 9 pogojev za narediti septembra in ti za septembra sva pa sem jih naredil. In ti za septembra sva z Joko tam sedla in prvič vglasbila ali par pisem v crkljansko naričju. In najem nastop je bil tudi v Celic, tudi profesor Irena Novak Popov je takrat prišla gledat. Kar, sicer tisto, kar je takrat sliša, je bilo tako, kot je bilo, oba sva se učila, lukov, da je danes boljš. In pa je tudi ratel vam projekt, ki se mu reče Vada, danes ko ste slišali, ni v tega, snemama, album že dolga leta je žal... Od Germičeva, ne? Ja. Se poglabljamo. Ja. Se poglabljamo, ampak plasnili smo že 8 pisem, še 4 nam manjka je. Tako da upamo, da 2015 bo končno išlo. Gre pa za tu zgodba posameznika, ki gre skozi življenje od rojstva do smrti. In ljudje na to, da ste že v drugi dan govorili, da drugi nama tudi govorili. In ima šli kar na pesmi, kot videli pri nam doma. Ja, še tu. Jaz sem šel študirati slovenščino zaradi tega, da se naučil knjižno govoriti. To je vse, kar mi je ratalo. Se naučiti vse, ki je knjižno, ko sem študiral. Začel bomo z rojstvom. Mičken slončk se imenuje pisemca. V resnici gre za neke vrste kritika, sem bil na pedagoški smer in te permisivno zvoje. Najbolj smično pa tu, kaj je na našem lokalnem radiju, tu Primorski val, suka je daskrat, takrat, ko pa vije, kuk ljudi se je radilo v Šempetrskem, bo Postojnsk, porodnišnic. Tako da upajmo, da je tu dobra popotnica za vse te mlade, ki se radije, Mičko Slončki, naša prva pisnica, pa kar presluhnite, če ste zastapili boste, če ne pa lahko tudi krašete. Bočno lahko, kajte. Jaz sem Mičken Slončk, pa idu bom Brbončk. Jaz sem Mičken Slončk, pa idu bom Brbončk. Se pejnem skal jaz, sam se skrivam za del jaz, sam nas mi je če da vade, kalak in not mi vode. Se ta v ličih zlapajim, kavadek jih nastavim, bez kovniku se rad in hram, pa tičke milam, nadnadam. Jaz sem Mičken Slončk, pa idu bom Brbončk.